Ja, Bela. In napoved šova Bela Mori. Helena in Smiljan, ne, Helena, Bela in Smiljan. Še malo pa bo Bela začela zihati. Ne bo začela zihati. Torej, danes pa seveda posebna tema Smilja, ne, se pravi, kar se tiče disciplina, navada, sistem. Večina ljudi, ko sliši za besedo sistem, ono naredi, naprimer navodila, ne, ko sliši besedo navodila, to je tako kot, naprimer, ne vem, Smilja, kako se ti z navodili, naprimer, kaj zvem, je treba ja, ja, sestaviti, ful rad preberem, IKEJ, ja, ja. No, polico. Najbolj uživam, ko dobim navodila na 150 tisoč straneh, pa bi jih zdaj mogel prebrati zato, da bi pol znal rokovati z enim, z eno napravo, mislim, to jaz vse preberem. Vi preberete vse navodila? Za televizijo, za bormašino, za omaro sestaviti, za pralni stroj, za pomivalni stroj. Večina ljudi ne bere. Jaz se berem. Večina, sem rekel. Ja. Ti nisi večina. Jaz berem navodila. No, kar se tiče denarja, so pa besede, kot si jih omenila, disciplina, navada, sistem, zelo pomembne. Zakaj? Če začnemo pri disciplini, ne? Disciplina je pomembna za uspeh na bilo katerem področju v življenju, ne? Še posebej pa na finančnem področju, ker če nimaš discipline, da spremljaš svojo porabo, potem nikoli ne boš vedel, koliko pravzaprav mesečno uporabiš, porabiš denarja za določene stvari. In ko ne veš, ko nimaš kontrole nad tem, ne boš tudi imel ciljev, navdušenja ne bo za to, da bi mogoče dajal kaj na stran in kasneje investiral, ne? Kar se tiče discipline, je bilo narejeno mnogo raziskav. Recimo, čisto slučajno so znanstveniki ugotovili, ko so recimo naredili preizkus z ljudmi, ki so jih stehtali, dali so jih v dve skupini in jim niso dali za domačo nalogo, da morajo shujšati nekaj kilogramov. Ampak so jim samo rekli, da naj si zapisujejo, kaj jedo čez dan. In to, ne vem, neke 14 dni, 3 tedne. Se pravi, samo neko aktivnost so jim naložili, ki pa je zahtevala disciplino. Morali so vsak dan si zapisovati, kaj so dali v usta in to, ne vem, za zajtrk, za kosilo, za večerjo. In čez neko časovno obdobje so jih, preden so to rekli, so jih stehtali, mezmerili in vse. In so jim rekli, da da naj si zapisuje to vsak dan. In ko so si oni to zapisovali, normalno, ko so jih zopet stehtali, se je zgodilo, da večina je shujšala kilogram pa pol, dva v tistem obdobju, se pravi, zgubili so na teži, poročali so o zelo dobrem počutju, eni so se začeli rekreirati, izboljšalo se mi je zdravje in so rekli, wow, pa nismo jim rekli, da morajo shujšati. Torej, če, ko so začeli uvajati eno disciplino na področju zdravja, recimo prehranjevanja, no, se je to odrazilo na celem tem področju. Kar pa je bil byprodukt tega, stranski produkt tega, pa je, da so pa vsi iz te skupine poročali, da so končno tudi nekaj denarja privrčevali. Zdaj bi nekdo rekel, ja, verjetno, ker so začeli paziti, kje jejo, koliko jejo, kaj plačuje in tako naprej. No, da pri ne bi pri ugibanju ostalo, so naredili drugo skupino in so ljudem rekli, naj si eni tej skupini tesni, naj si zapisujejo ne kaj jedo, ampak na kaj trošijo denar. Vsak dan, kavica, x evro, kosilo, toliko evra. Normalno, rezultat tega po enem obdobju je bil, da so ljudje rekli, wow, končno vem, imam kontrolo nad prihodki oziroma stroški, odhodki, vem, koliko uporabim za hrano, za elektriko, ne? Imeli so budžet narejen, ampak da so tudi prevrčevali nekaj denarja, ampak na koncu pa je večina rekla, joj, pa samo to še rekreira sem se začel, pa način prehranjevanja sem spremenil, pa nekaj kilogramov sem zgubil. In več takih raziskav je bilo in skupen imenovalec tega je, da ko uvedeš disciplino na enem
področju, na kolesu življenja, ni važno, ali so to odnosi, zdravje, prehranjevanje, rekreacija, denar, finance, kariera, se začne jo izboljševati vsa ostala področja na kolesu življenja. Tako da, če je to oddaja o denarju, o financah, o investiranju, o upravljanju z denarjem, upravljanju z emocijami, mislimi in tako naprej, je to zelo pomembno, bom rekel, navodilo te oddaje. Disciplina na enem področju se bo razširila na vsa, torej, ko boste vzeli pod kontrolo, disciplinirali svoje finance, vi, ne pa oni vas, ne, potem boste dosegli napredek tudi na ostalih področjih. Se pravi, zelo fest je z disciplino povezana tudi navada, ne? Ja, navada je pa itak, bom rekel, se vprašanje je, kaj prej pride, navada ali disciplina, ampak recimo, da je navada prej, ne, zato ker ne moreš se disciplinirati, če nisi navajen nečesa. Uh-huh. Ne, in zato je ta navada oziroma način razmišljanja, ki bi ga morali osvojiti koncept, je najprej plačaj sebi. Torej, če pogledamo varčevanje kot tako, ne govorimo zdaj o investiranju v nekaj. Varčevanje je samo nekaj, kar pomeni, da ustvarjam razliko med tem, kar dobim na račun denarja in med tem, kar potrošim. Ne, in to bi naj bilo namenjeno varčevanju. Varčevanje je pa lahko širok pojem. Varčevanje za tretje življenjsko obdobje, varčevanje za nakup avtomobila, varčevanje za šolo, za otroke, za fakulteto, varčevanje za dopust, za dobesedno za registracijo avtomobila, za nove zobe, bla, bla, bla. Torej, varčevanje, denar namensko za nekaj namenjamo, varčujemo. Ne? Investiranje pa seveda pol, kako bomo ta znesek, ki smo ga prevrčevali, kje ga bomo dali, kam ga bomo investirali, ne? A ga bomo imeli na bančnih računih, kjer je obrestna mera nula zdaj, ne? Ali pa negativna, celo moraš plačevati, ali ga bomo imeli v obveznicah, kjer je ista zadeva, ali ga bomo dali v delniški trg, ki trenutno pada, kar pomeni, da so boljši nakupi, ali ga bomo dajali v kriptovalute, ki imajo res velik potencial, ampak tudi zelo rizični, smo zdaj videli, oziroma živemo dolgo časa, in tako naprej, ne? Se pravi, navada je pomembna in ta navada se imenuje najprej plačaj sebe. Pa še nekaj je zelo pomembno in sicer sistem. Sistemsko razmišljati o nekaterih izzivih, pa če gremo mogoče malo pojasniti, če že v podjetju pogledamo, sigurno ste ali kdaj bili zaposleni ali pa ste zdaj zaposleni in sigurno imate v podjetju že uvedeno, ne? Se pravi, ali pa če si novo delovno mesto pridobil oziroma šel ali dobil, ne? Kaj se zgodi, ne? Super fajn je, če ti nekdo pokaže, pač kaj dela oziroma na kak način se določeni izzivi v podjetju rešujejo. Se pravi, da so rešeni, ali pa primer, ko dobite, smo že rekli, dobiš neko navodilo, ne? Se pravi, ne vem, si kupiš, ne vem, telefon. Kakšne ima vse kapacitete? Zagotovo te zanima, ne? In super fajn je, da ti lahko nekdo to pove. Zdaj, če ni, verjetno zdaj prodalec nima, ne vem, 3 ure časa, ne, da vam bo vsak postopek pokazal, ne. V končni fazi si mogoče sami ne bi niti vsega zapomnili, ampak navodila ti vedno povedo, ne, kaj je na primer neka stvar sposobna ali pa kako na nek način delovati, ne. In sistemi so zelo pomembni, če vidimo v njih pravzaprav prednost, če vidimo, v čem je torej ta prednost nekega sistema. Mogoče včasih problem, ne, ko govorimo o sistemih, še posebej v podjetju, še posebej z zaposlenimi, ker so lahko malo, bom rekla, v krču ali pa malo predstavljajo to težavo. Ne. Tudi mi dva rečemo enih 20 let nazaj, ko smo začela razmišljati o sistemu, ne, se je to zgodilo v podjetju. Ne. Ja, če mogoče samo še nadaljujem pri navadi, najprej plačaj sebi, pomeni, da kakršenkoli prihodek ustvarite, morate, preden plačate položnice za elektriko, plin, otroški vrtec in tako naprej, plačati nekaj denarja tistemu, ki je ta denar zaslužen, to si ti, okay? In če tega ne narediš, pomeni, da imaš zelo slabo samopodobo, slabo mnenje o sebi, ne znaš ceniti sebe, svoj čas, svoje delo, svoj trud in ne rečeš, moje delo itak ni pomembno, mojih 180 ur in nekaj na mesec, sploh ni pomembno, ne, ker moram najprej one plačati. Ne. Samo taki, bom rekel, mind shift je treba narediti. Ne. Rečeš, ok, najprej bom plačal sebi, zdaj koliko, 10% je neko generalno pravilo, super bi bilo, če bi lahko 20, pa od tega potem delil, ampak dokler te navade nimaš, da boš najprej vzel denar, ki si ga zaslužil, ga dal za sebe, za eno obdobje, ko ga ne boš mogel zaslužiti, ga ne boš želel več služiti, ali želiš, da dela denar za tebe, tako dolgo te navade
in discipline ne boš potem uvedel in zaradi tega ta razlika med tistimi, ki imajo nekaj denarja čez 25 let. Ker če zdaj pogledate na stanje na vašem tekočem računu ali varčevalnem računu ali na investicijskem računu in pogledate, koliko denarja je tam in če ga ni nič, a pa ga je malo, se vprašate, kaj ste delali zadnjih 20-25 let. Pa ne morate reči, da ste premalo zaslužili, zato niste mogli varčevati. Ne, to ni res, to je laž. Ne, to je laž. Ker eni nimajo nič na računu privarčevanega, živijo z meseca v mesec, z tedna v teden, z ust, z rok v usta in govorijo, ne, premalo zaslužim, ko bom jih zaslužil več, bom varčeval. Ne boste varčevali več ali začeli, ko boste več zaslužili, ker ta več niti niste definirali, kaj pomeni več, koliko več, 20 evrov več, 10 evrov več, 100 evrov več. Ko pa rečeš človeku, pol pa daj vsaj en evro na stran, da osvojiš navado, pa reče, ne, to pa je premalo. Se pravi, če pogledamo, dejansko imamo več problemov, kar se tiče denarja, zaradi načina razmišljanja, odnosa do sebe, do denarja, kot pa z tem, ali zaslužimo dovolj ali ne. Sistem pa enostavno pomeni, da moraš imeti sistem za to, ker če ga nimaš, potem ne moreš nekaj avtomatizirati. Sistem pomeni, da avtomatiziraš. Tako kak imamo v podjetju, si rekla, sisteme napisane. To pomeni, če nekdo to dela, bi lahko tudi nekdo drug, ki pojma nima o tem delu na mesto, zdaj začel to delati, če je dober sistem napisan. Ne? Ne vse mogoče delo na mesto, ampak recimo večino delovnih mest, ki so rutinska, lahko je tak sistem narejen, da ga lahko jutri nekdo drug prevzame. Vse to imamo mi v podjetju. Drugače pa sistem varčevanja pa je sistem. Ne? Ker če ti na položnico nekaj plačuješ ali pa nekaj pošiljaš, zneske pa varčuješ, garantiram, da več kot leto dve ne zdržiš, pol leta. Ker nehaš plačevati ali pa je nekaj vskočilo, pa gumi defekt, pa ne vem kaj, pa servis in reče, ta mesec ne bom dal, pa bom nasdal na drugi mesec. Ne. Trajni nalog je najboljši sistem. Ne? Ampak o tem konkretno bomo pogovarjala se v naslednji oddaji. A res? Zdaj, mogoče mislim, samo... Mislim, da imamo scenarij celo za oddajo. Zdaj bomo mogoče samo še malo bolj, mogoče eno zanimivo vprašanje. Kako to misliš, da nijam scenarija za oddajo? Ne, pa nisem jaz sem vedel. Tvoj scenarij za oddajo. Da, ja, jaz samo nisem vedel, kaj imaš ti zdaj v mislih. Kaj pa frizurca imam lepo? Boljša, kot pa je bila v prejšnjih oddajah. Viš, kaj se jezna, če sem te pohvala. Viste, drage moje ženske, ne, žensko lahko pohvališ, pa ne pomaga, če ne pohvališ, spet ni vredo. Če kritiziraš, je še manj vredo, najboljše je, da si tiho. To si zdaj pametno rekel. No, se pravi, eno mogoče nagradno vprašanje. Zdaj, verjetno vsak ima nek svoj sistem, tudi vi ste zdaj imeli sistem in nagradno vprašanje je, ali ste imeli dovolj učinkovit sistem, da ste dobro upravljali s svojimi financami? Ker tudi, če nimaš sistema, ga imaš. Sistem za bankrot. Ne? Tako. Ja. Se pravi, to je zdaj neko razmišljanje, da se človek vpraša, ne, ali v tem trenutku mi moj sistem služi. Ker če mi ne služi, potem je zdaj čas za neko spremembo. Ne? In tako si rekel, vedno so to, kar loči večina stvari, ki loči uspešne od neuspešnih ljudi, je, da imajo učinkovit sistem, da imajo neko navado, dobro navado, ne, in da imajo disciplino. Torej, tudi takrat, ko, ne, jaz ne bi zdaj, ne? Takrat je potem disciplina tista, ki naredi, da se neka navada še naprej nekako izpolnjuje. Ne? Ja. Drugače pa, če gledate oddajo, zdaj v tem trenutku verjetno ste v zadnjih dneh stali na bencinskih črpalkah in čakali na gorivo, na benzin, na dizel, ki ga baje primankuje oziroma so ga malo inscenirali, so, da primankuje, tak pravijo, da to, ki so povišali cene, ampak kakorkoli že, verjetno ste opazili, da se cene naftnih derivatov, hrane, vsega se zvišujejo. Inflacija je višja, kot je bila kadarkoli v zadnjih 40-60 letih, tam od leta 70. Verjetno se še ne bo ostalo, v Amerika že gre počasi v recesijo. Pred nami je zanimivo obdobje. Če boste na pravi strani mize, boste lahko v tem obdobju zaslužili ogromno denarja in postali bogatejši za kakšno nulo odzade za svojim neto premoženjem. To bi bil cilj. Če pa nimate pravih informacij, pa niste na pravi strani mize, potem pa se zna zgodi, da boste išli iz te recesije ali pa krize z manj denarja, kot ste pa v njo prišli. Tako da spremljajte najine šove,
spremljate mene tudi na drugih, pa Heleno, socialnih omrežjih, kjer govorimo o drugih zadevah. Ravno kar bomo lansirali tečaj Smart Money Kids, ki govori o tem, kako otroke učiti denar, ker z mladih let jih moramo začeti učiti. Če bi radi zaslužili denarja toliko, da bi lahko premagali inflacijo pa dvig teh življenjskih stroškov, ne vem, 100, 200, 300 evrov na mesec več, imamo poslovno priložnost za vas, poslovna priložnost, ki je najbolj se razvija in najbolj prosperira v, točno v takih časih, kot so tisti, ki me že dolgo poznate, pa spremljate, veste, da sem na področju, da delujemo s Heleno že na področju zavarovalništva 25 let. To je posel, ki gre konstantno, nima takšnih turbulenc kot recimo nepremičninski trg, tako da če ste nepremičninski zastopnik, agent, bi bilo dobro razmisliti, da imate še kakšno drugo licenco, ki bo mogoče pomagala vam nadomestiti dohodke, ki ste jih zdaj bili navajeni, ker se je vse prodajalo, gradilo. V tem trenutku pa že mi poroča iz banke, da so se izdajanje novih kreditov upočasnilo, ljudje reprogramirajo in tako naprej. Tako da tisti, ki ste v nepremičninskem sektorju, se zna zgoditi, da vaši tekoči računi ne bojo tako visoki, kot so bili, pa boste rabili prihodke. Seveda drugi, ki imate ambicije zaslužiti nekaj 10.000 evrov v naslednjem letu, se tudi lahko javite. Ne? Vedno, ne? Ja. Torej, danes smo se pogovarjali o sistemih, pogovarjali smo se o navadah in pogovarjali smo se o disciplini. Razmislite, pogledajte malo, včasih si je treba naliti, ne, čistega vina. Samo razmislite, kam so vas pripeljali vaši trenutni sistemi, vaša trenutna disciplina in vaše trenutne navade. In si rečete in vprašate, a če nadaljujem s tem znanjem, s tem načinom razmišljanja, delovanja, kar se denarja tiče, kje bom čez 25 let in če je odgovor na istem položaju kot zdaj, je treba zdaj nekaj spremeniti. Čau. Ni treba spremeniti, če se oni s tem strinjajo, če jim je to všeč. No, valjda se najde. Ja, ne vem. Zdaj, povejte jim. Ajde, vidimo se v naslednji oddaji. Čau. Čau. Čekaj pa tvojih 50 let? Mojih 50 let? Česa? Jaz imam 50 let. Ja. Adio, čau. Aha.